Dovolite mi, da v imenu Lovske družine Slovenska Bistrica, kako v svojem imenu, prav lepo vas pozdravim. Nekateri se poznamo, nekateri ne. Moje ime je Alojz Gostenčnik, sem trenutno predsednik Lovske družine. Kar vesel sem in počaščen sem, bom rekel takole, da je tako lepi obisk z, bom rekel, zlatimi psi. Prej smo se z Bojano glih malo pogovarjali. V Avstriji in Nemčiji imajo to na največji ravni in mislim, da tudi bo pri nas začelo tako biti, da bo tisto sredino tamo ne so. Še enkrat vam želim uspešno delo vsem skupaj kot sodnikom in pa seveda tudi vam sodnikom. Hvala lepa. Najlepši bi vas vse skupaj pozdravil. Posebej bi se pa zahvalil Lovski družini Slovenska Bistrica in njenemu starešinu, ki nam že drugo leto to omogoče. Ambient je krasen, tam je tudi krasen del za preskuzna čaja, tako da jaz mislim, da bomo opravili. Današnji dan je namenjen tem, da ponovno pregledamo pse, ker poglejte, pes je bil na adresno cen malo mlajši, malenko so tudi, ker je to človeški faktor, sodniki, a ne sekretarji, malo različni. Danes mora pač komisija ugotoviti, kjeri psi so, kakšni so in kako so primerni za vzrejo. To je bolj, kak bi vam rekel, malenkost popestritev dneva, da bomo pač rekli, ta pes je najlepši, ker ni bilo Hane Vrenca, bo ta dobila najlepši pes in najlepša psica. Obe sta lepi, čestitam. To je sam vladi, hvala. Dajamo za plod. Zdaj, čestitam, lej. Tri dva je bila, tu je. Ajko, hito, no. Niko, niko, živo. To, ja. To, pokažte lepe pose. Ja. Poj, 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 poj. Poj, tu, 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 tu. Odločili smo se za prvega. Čestitam. Hvala lepa. Mislim. Tri. Tri.